dobrodošli na kanalu Fina Jasmina. Zadnjič sem vas na Instagramu prosila, da me vprašate par vprašanj, na katera bom odgovorila. Moram priznati, da sem se jih malo bala, ker sem vedela, kaj bo glavno vprašanje, ki ga bom dobila. Ampak ja, mislim, da je caj, da odgovorim. Tukaj na ekranu imam zapisano vprašanje, tako da če tja gledam. Bomo začeli s takimi basic vprašanji, bom naredila tudi timeline za vprašanja in ja, vprašanja so v bistvu o meni nasploh, o moji zvezi, o šoli, o fitnessu, prehrani, make-upu, vsemu. Tako da sem jih malo porazdelila po kategorijah. Kako si stara in zelo si lepa. Thank you. Stara sem 27 let, aprila bom v bistvu 28. Upsi. Kateri telefon priporočam in katerega imam sedaj? Zdaj snemam z Samsung S8, vem, to je v bistvu dosti zastarel model, ampak mi je ful všeč. V bistvu predvsem za video mi je všeč, pa tudi dobro mi je delo, ni mi šteko, ampak ja, malo je že boge, ker ga imam ful grdo, ampak imam drug telefon, ki ga v bistvu, to je moj rezervni telefon oziroma moj dodatni telefon, ki ga tudi dosti uporabljam. To je Huawei P20 Pro, I think, mislim. Ampak še vedno mi je boljši Samsung S8 za video, ker ima stabilizator vključen, boljše barve so mi, ne vem, ampak za fotografije in za vse ostale pa Huawei P20 Pro zakon. Tega mi je dal brat, ker je pač vzel drugega. Ampak ja, še vedno se ne moram ločiti od tega mojega Samsunga in zdaj nekoč v prihodnosti ga imela samo za snemanje, zaenkrat ga še vedno čisto uporabljam. Koliko otrok bi rada imela v prihodnosti? Nimam zdaj čisto začrtano, ampak vedno sem razmišljala tako, da bi imela 2 otroka, fantka, punčko, predvsem punčko. Mislim, ne vem, vsaka punca si želi hčerko po moje, mislim, ne bom se lagala, jaz hočem hčerko ali pa nič, tako dolgo bom delala otroke, da bo hčerka. Ne vem, 2 bi imela po moje, tako da tudi, ne vem, imate ta odnos brat-sestra ali pa sestra-sestra, brat-brat, karkoli bo. Ampak ja, bomo videli, ne vem, pojma nimam. Katera imena so ti všeč za punčke in fantka? Nimam pojma, ker nisem še v tem, a ne? Najprej rabiš baby terija, you know. Ja, ampak vedno so mi bila všeč, mogoče za fante bolj krajša imena, pa zdaj vem, da je ful teh novih imen, ki jih v bistvu prvič slišimo. Jaz nimam nič proti temu, ker ime te ne definira, pač če imaš neko posebno ime, whatever. So mi ful všeč ta standardna imena, oziroma že obstoječa imena iz, ne vem, 15 let nazaj. Recimo za fanta mi je všeč kak Tim, recimo za punčko, za punčko sem si enkrat, v bistvu po pomoti sem si izmislila eno ime, ki mi je bilo všeč, sam zdaj spet ne vem, če mi je. V bistvu je Neli, ampak z A-jem, torej Aneli. Tako da Aneli mogoče, ne vem, a se sliši smešno, ampak briga me. Jaz bom dala otroko ime, jaz mu bom prihodnost zapečatila z imenom. Moja najljubša žival je mačka. To je v bistvu zdaj, odkar imam mačka, je moja najljubša žival maček. Prej ni bila, ne vem, kaj je bilo prej, verjetno kaj kosmatega. Jaz imam ful rada kosmate živali, torej z dlako. Nimam rada kuščarjev, kač in tega, rib. Kakšen uspeh si imela na koncu osnovne šole? Jaz sem bila celo osnovno šolo odlična, razen v 9. razredu, zato ker začnejo hormoni delati. Ne briga te več toliko za šolo, te briga bolj za te medsebojne odnose z vrstniki, hočeš biti cool, hočeš biti prijatelje imam. Šola ni več pomembna, ampak sem se ful sekirala, ker zadnjo leto nisem bila odlična, zato ker, ja, sem prej bila vsa leta. Ampak zdaj, ko pomislim pač, whatever, ni zdaj toliko pomensko oziroma odvisno, zdaj, kam greš naprej v šolo, jaz nisem rabila takrat točka ali pa kaj. Je bilo bolj ono osebno zadovoljstvo, ki ga nisem dobila. Kako si se učila v osnovni šoli? V bistvu se ful nisem dosti učila. Jaz sem dosti umirjen človek, tiho sem, pri pouku sem tako po moje 90% poslušala in to ful pomaga, ker če ne poslušaš, ne delaš nalog, itd. Se ful pozna. Ne vem, v bistvu ne vem, kako sem se učila. Jaz se še ful cajta pol nisem znala učiti, v srednji šoli sploh, ker jaz sem bolj tak človek, da ko se usedem za zvezke, hitro zatavam, a ne, in se res moram ful animirati samo sebe, da se učim. Sigurno imam rada svoje zapiske, recimo na faksu sem se učila tako, da sem si dosti pisala, včasih tudi večkrat, ker je ful ti cajta poberem, ampak meni je pisanje ful pomagalo, ker samo to, da sem brala in sem po 3. stavku se nisem več poslušala oziroma nisem več vedela, kaj berem. Kaj bi sporočila tistim, ki bi se radi vpisali na likovno pedagogiko?
Meni je bila ful všeč likovna pedagogika oziroma študij likovne pedagogike, ni mi žal sploh. Ja, vsi ti rečejo, ne boš, da je ful malo služb, ne boš dobil službe. Ja, je res na nek način, ampak konec koncev je važno, kako se znajdeš. In to, da narediš faks, ne pomeni, da zdaj moraš pa iti v šolo, to je pa to. Fiks, ok. Jaz recimo sem se odločila, da ne grem učiti v šolo v konc faksa. V bistvu nisem dokončala magistrske naloge. Naredila sem magisterij, izpite in vse, samo magistrske nisem napisala, ker sem se odločila, da si odprem SP. In če mi to ne gre, bom pač naredila to magistersko in šla v šolo, ampak zaenkrat ne. Se mi zdi, da rabim nekaj več, nekaj drugačnega, nekaj novega, ampak mi sploh ni žal, da sem šla na faks. Ful me je naučilo, ful stvari sem dala čez na faksu, ki so me nekaj naučile. Ne zdaj samo zato, da bom učila lahko enkrat, ampak čisto take življenjske stvari. Dosti je tega praktičnega dela, je tudi dosti učenja. Tudi če nisi pripravljen na to javno nastopanje, se boš naučil, si prisiljen, se moraš naučiti, tako da to je meni bil ful izziv. So pa spremni izpiti, risanje in slikanje na začetku. Ja, meni je ful fajn bilo, no. Pač zdaj, ne vem, vsak verjetno nima iste izkušnje, jaz sem ful uživala, ker mi je pač vse povezano z likovno všeč, razen umetnostna zgodovina, ampak okej. Kaj si po poklicu? Po poklicu sem diplomirana, ne magistrirana, mislim magistra. Diplomirana profesorica likovne pedagogike. Najbolj pogosto vprašanje. A si samska? Kje je Kevin? A nimaš več fanta? A ste šla s Kevinom narazen? Ja, vem, da je dosti očitno, da ga ni več v videih. Ni fora, da se hočem kaj skrivati ali pa kaj, ampak ja, na začetku ti je malo težko, mislim malo. Na začetku je ta situacija ful težka, mislim že nasploh ti je težko govoriti o tem, kaj šele na videih, a ne. Poleg tega, ne vem, to je stvar, ki se tiče naju obeh in meni ni problem govoriti o stvareh. Mislim, jaz sem dosti iskrena na YouTubu, ampak ja, do neke mere vseeno moraš biti, se mi zdi. Moraš imeti neko mejo, sploh pa jaz imam mejo, kadar je nekdo drug še vpleten, ko nisem sama. Pač težko je govoriti o nečem, brez da bi govoril stvari o drugem, če veš, kaj mislim. Ja, s Kevinom smo preživela v študentu skupaj, 1 leto. Malo več kot 1 leto, skozi smo bila skupaj, potem smo se mogla preseliti, a ne. Jaz sem končala absolventa, on je končal faks, oziroma pustil je faks in se je pač dal v te gamerske vode, jaz sem odprla SP. V bistvu za oba je bila ful velika sprememba in še preselila sva se vsak svoj kraj, oziroma jaz sem ostala v Ljubljani, on je šel v Novo Gorico. In ja, to je bil na nek način ta long distance, torej razmerje na daljavo, ker je bilo, a ne, pač vseeno 1 ura stran, pa če skozi delaš ali pa nimaš avta, ni glih enostavno, pa ni isto, a ne, prej smo bila skozi skupaj, pol smo bila pač vsak vikend skupaj in pol vedno manj, a ne. Torej ja, oddaljila sva se, nisva bila več tako povezana, tudi pol, mislim, itak na začetku so metuljčki, pol jih ni, to je logično. Ampak ja, pač ni isto, ko se pogovarjaš po telefonu, si pišeš ali pa si v živo, pa se pač konektaš, ni isto. Ja, pol sva se vedno bolj kregala, ne, mislim, kregala. Midva se ful nisva nikoli kregala, da bi se drla ena druga, to ne vem, če se je kdaj zgodilo, nima veze. Več cajta sva bila nesrečna kot srečna in pač na koncu sva se odločila pač, da to končava. On se je v bistvu zdaj preselil v Ljubljano, tudi v bistvu nek namen je bil, da mogoče probama, če nama rata zdaj, ko bomo pač v istem kraju. Nikoli ne reci nikoli, ampak zaenkrat ja, sva pač nismo skupaj, še vedno se slišimo. V bistvu sem malo pozabila, kaj sem govorila, ker mi je kamera nehala snemati. Za zvezo se morata truditi oba, ne samo eden, tako da to je to, ne bom šla v podrobnosti, ampak ja. Nikoli ne veš, kaj se zgodi, zaenkrat se bolj fokusiram na sebe in to je to. In pa naslednje vprašanje, ki je na nek način s tem povezano. Kako gledaš na to, da se tvoj fant Kevin ne more veliko ukvarjati s tabo zaradi Fortnita? Ja, mogoče tudi to je bil en od razlogov, ne njegovo delo, v bistvu najino delo. Oba sva nam, to so ful kritična leta, ko končaš faks ali pa pač, ko moraš biti odrasla oseba. To so res kritična leta. Jaz si nisem mislila, da bojo to te kritične leta, sem mislila, da je bila puberteta huda. To leto je bilo zame ful hujše. In ja, oba sva, on recimo, ko je pač pustil faks, ni vedel, kaj bo. On je bil
nič denarja, jaz sem dobila neko priložnost, ki se je potem izkazala, da sploh ni tako dobra, kot je na začetku bila in sem bila ful v krizi in predstavljaj si, oba se ful pač fokusirata na to, da pač ti rata, ker ti more, ker si odrasel, ker moraš zaslužiti, ker je čas, da pač odrasteš oziroma si narediš neko kariero, ker pač si to želiš in tudi fajn je, ne, pri takih letih, da že počasi začneš nekaj delati. In ja, že itak imaš te osebne krize in pol ta zveza, ki v bistvu je nadaljav in ne gre in ne gre. Tako da ni to, da se on ni mogel ukvarjati z mano zaradi Fortnita. Ja, kdaj ja, ampak fora je, da sem tudi jaz ful zasedena in pol to skombinirati, to je bolj problem. Ampak jaz mislim, da če hočeš, če si želiš za nekoga cajt vzeti, si ga vzameš ne glede na vse. Se da, verjemite, da se da. To je to. Ok, ko smo že pri break-upih in razpadlih zvezah, kako preboleti bivšega, iti čez break-up, kadar nisi ti tisti, ki se je za to odločil. Težko je izgubiti prijatelja, fanta in končati neko rutino, v kateri si bil navajen. Ja, to je v bistvu bilo vprašanje na privat od ene punce. Je rekla, da bi rada slišala moje mnenje, ne glede na, mislim pač, jaz ne poznam njene situacije direktno, ampak ja, bom povedala nasploh v bistvu o tem. Jaz sem ful video pogledala na to temo in si pol ustvarila neko idejo, mnenje o tem, kako iti čez break-up, preboleti nekoga, sploh kadar nisi ti tega hotel, a ne. Pač ja, ko z nekom končaš, je to sigurno, to je prav fizična bolečina, včasih kar čutiš, a ne, v želodcu čutiš, slabo ti je, nič ne moreš jesti, pač tak si res, prav boli te, fizično te boli, ne samo psihično. Ta bolečina je odvisna od tega, koliko časa si z nekom, odvisna od tega, si punca ali si fant, punce malo težje, malo dlje prebolevamo kot fantje. Vsaj na začetku, pol se pa malo obrnejo te stvari, a ne, fanti so kao, whatever, bom že našel drugo in mogoče celo najdejo prvo sekundo drugo, ženske smo in ful prebolevamo prek žalostnih filmov, žalostnih muzik, s familijo se družimo, kar je, se mi zdi ful bolj zdravo, a ne, ko pa ta moška stran, ne pravim, da je povsod isto, ampak to je nek vzorec, ki se ponavadi dogaja. Ampak problem je, da se pol oni bolj šiti počutijo, ker grejo takoj delati te bad stvari. Vsi rečejo, čas celi rane, se strinjam, res je, ampak ne moreš začeti celiti ran oziroma se zdraviti, to je ful pomembno, dokler imaš upanje. Ker dokler imaš ti v sebi upanje, da še enkrat nazaj skupaj, da je še možnost, da vama rata, tega ne boš prebolel. Zdaj pa se moraš odločiti, da hočeš res to preboleti, ker veš, da pač tista oseba ne bo več s tabo nikoli, ali pa imaš še to upanje, ker če se boš oklepal tega upanja, ne boš tega prebolel. Zdaj, če misliš, da lahko rata, bo pač ta bolečina trajala dlje, tako da tega upanja se otreseš in ja, pol je pač čas tisti. Fulkrat se zgodi nam, ko te nekdo pusti sploh, a ne, če tebe nekdo pusti, se začneš spraševati, kaj je z mano narobe, a sem slaba oseba, a ne vem, kaj delam narobe. Tako bom rekla, 90% primerov nisi ti kriv. Razen če je zdaj nekaj ekstremnega, da si pač nasilen, ne vem, karkoli. To je odločitev druge osebe, ki ima pač neke, ne vem, težave ali karkoli, ne vem, ponavadi marsikdo misli, mogoče pa kaj zamujam, sploh če greš v zvezo ful hitro, kaj pa če kaj zamujam, kaj če je kje kdo boljši, nisem še dosti stvari doživel, to se fulkrat zgodi, sploh pri moških. Ženske smo malo bolj te, ko že gnezdimo ful hitro, se ful hitro ustalimo, ampak to ni pravilo. In ja, včasih te nekdo zato pusti in to sploh nima veze s tabo, recimo. Ne vem, če veš, da si dala vse od sebe, če veš, da si bila najboljša verzija same sebe, pol se nimaš kaj sekirati, je v bistvu druga oseba v izgubi, ker če si dala vse od sebe, dala vse v zvezo, iz tvoje strani se nimaš kaj sekirati in slej ko prej druga oseba vidi, kaj je izgubila, ali pa tudi ne, pol ti v glavnem nisi na izgubi, no. Torej ne teh stvari jemati osebno. Nam recimo, ko te ima nekdo rad, hoče biti s tabo, bo sprejel tudi te slabe stvari. Se pravim, odvisno, koliko ekstremne so, a ne. Ja, zdaj prav kako iti čez to, sem rekla, nam druži se s prijatelji, druži se z družino, zamoti se. Jaz sem ful taka, da ko se mi kaj slabega zgodi, ali pa recimo to, da greš narazen z nekom, jaz se dam še bolj v delo, še bolj sem motivirana, kar je meni ful všeč, da sem taka, da se ne uležem v posteljo, pa oh my god, kako sem boga. Tudi imam take trenutke, ampak večinoma sem pravno motivirana. Tako da nam začni nekaj delati, mogoče kak nov hobi si najdi. Distanciraj se od vsega. Sigurno en nasvet je,
no, sploh, ko si malo starejši, tako jaz zdaj, ful ljudi, ne vem, konča neko zvezo in pol ono, fuck, 28 let sem stara, fuck, to je čas, da imaš fanta, da imaš počasi družino, da se ustališ, shit, hitro moram enega najti, ne. In pol skočiš ful hitro na zvezo, ful hitro se začne odvijati. Ni nujno, da je narobe, če se stvari hitreje odvijajo kot v prejšnji zvezi, lahko da je to cool, ampak ne se siliti, torej ne se siliti med zveze, ne iti s prvim, ki ti da malo pozornosti, dobro premisli, ker ja, tvoj cajt je dragocen. Mislim, jaz svoj cajt ful cenim in nočem ga zapravljati za brezvezne stvari. To je bilo ful izčrpno, to je lahko bil skoraj posebej video. Nasvet za razmerje na daljavo. Nočem dajati nekega lažnega upanja, ker jaz mislim, da razmerje na daljavo lahko traja nekaj cajta. Odvisno od oseb, se pravim, ampak recimo jaz rabim fizični stik, jaz se rabim družiti z nekom, tako da zame to ni. Mislim, sem imela neko toleranco 1 leto, pa še malo, ampak ja. V bistvu, ful se moraš slišati, planirati, moraš, kdaj se vidiš, ker če nimaš nekega plana, kdaj se boš videl, nam je kar nekaj v zraku, ne. Mogoče boljš ta video call ali pa, da se slišiš, ne samo pišeš, ker je vseeno bolj osebno, več si lahko poveš. Čim prej planiraj, da pač boš skupaj, ne, tako da mogoče bolj stremiš k temu, da napreduje nekaj v smeri, da živiš skupaj, no, če se le da. Pač jaz nisem za te fore. Jaz sem ugotovila, da jaz nisem za long distance, to je to. A živiš v Ljubljani v hiši, živiš v bloku ali hiši? V Ljubljani živim v hiši, kjer imamo v bistvu 5 sob, torej 5 punc, vsaka ima svojo sobo, potem imamo pa skupne prostore, kopalnica in kuhinja in te dnevni prostori. Spoznaš na cesti kdaj kake gledalce? Zaenkrat sem spoznala svojo number one fanico, ne vem, če je še, na Škisu in smo se tudi slikale skupaj. Drugače pa ne vem, mislim, da ne. Zdaj ful dobivam sporočil na Instagramu, tako da če včasih ne odpišem, jaz se opravičujem, ne ignoriram, ampak res včasih ne morem odpisati, ker imam milijon stvari drugih in ja, hočem pa odpisati. Ponavadi mislim, da vsem odpišem, ampak z zamikom. Ampak ja, tudi tako bolj, ko pridem domov, je več ljudi, ki mi govorijo o pač videih, pa se malo pogovarjamo o tem, da bi pa tako prav fane srečala, ne. Edino to, ko sem rekla na Škisovi. A rada potuješ in tvoje 3 top destinacije? Ful ljudi, ne vem, a je to kak trend, govori, rada bi potovala celi life, samo potovala bi, bla bla. Jaz nimam te potrebe. Mi je cool potovati, ne vem, cool mi je priti v neko novo mesto, doživeti tisti feeling nekega mesta, ker vsako mesto ima nek svoj vibe. Ampak ful sem se začela bati letenja, ful mi ni več prijetno leteti, pa sem že dostikrat letela. Ampak ja, vsake toliko mi paše kam iti, ampak sem ful rada doma, ful rada imam tisto rutino, imam rada, da sem na enem mestu, ampak nikoli ne veš, ne vem. Sem bila že na dosti, zdaj te top 3 destinacije, ne vem, a to, kar sem že bila ali kar bi šla. V bistvu ful si želim najprej Evropo videti, ker je vse tako blizu, ampak kar ne grem in ne grem. Bila sem v Parizu, Londonu, Španiji, v Barceloni, pa tam Lloret de Mar. Pa sem bila na Portugalskem 2-krat, kje sem še bila, Italija, te fore itak, Berlin. Ja, mislim, to sem letela, nisem pa zdaj oni popotnika, ne. Drugače si pa želim, ja, Evropo, da celo pregledam, sploh tja na sever bi rada šla, ker se mi zdi to mi je tako najmanj znano. Bali bi rada šla, zato ker, ne vem, jaz ful nisem za te eksotične kraje, ja, bi jih videla, ampak recimo Bali se mi zdi, da ima vsaj neko pač ima neko kulturo, to džunglo, hrano imajo ful dobro, tako da to bi rada videla. Kaj bi še rada videla? New York bi sigurno rada videla, decembra. Kako se odreči nezdravi prehrani? V bistvu najbolj simpel nasvet je, ne se je odreči. Torej, ne vem, če ješ vsak dan nezdravo prehrano, ne vem, zmanjši to nezdravo prehrano na vsak drugi dan, recimo. Pač jaz nikoli ne rečem, zdaj pa ne smem jesti sladkarij. Zdaj pa ne smem jesti ogljikove hidrate, zdaj pa ne smem jesti fast fooda en mesec. Pač jaz si ne dajem takih omejitev, ker to me samo psihira v glavi in samo na to pol misliš in se fokusiraš in pol je še težje. Pač
gleda, v glavnem je zdravo, pol si pa vsake toliko nekaj privoščiš. Konec koncev, kot sem rekla, je važno, koliko kalorij čez dan zaužiješ in koliko jih porabiš. In jaz jem vse, ne vem, vsi rabimo ogljikove hidrate, rabimo maščobe, rabimo, ne vem, vse rabimo, tako da ne se omejevati. Mogoče samo pri porcijah se malo omejiš, odvisno kolikokrat na dan ješ, saj pravim, to je ful različno. Ne se čist odpovedati stvarem zato, ker se mi zdi, da to ni fajn tudi za tvoje misli, ker sem rekla, se fokusiraš bolj samo na to, da nekaj ne smeš. Kako začeti s fitnessom, namreč ne vem, kako premagati strah in kako začeti z nule. Moje fitness potovanje se je začelo prvo leto v Ljubljani, ne, drugo leto, pardon. Cimre so hodile na ta body pump, to je v bistvu kot z ono štango telovadiš celo telo, ampak je malo teži, ni pa zdaj ono liftanje. In tam sem se ful naučila, pač kako se dela počepe, kako se vse te stvari, ki so ful pomembne, pač delajo z utežmi, pravilna drža, kar je ful pomembno. In pol sem šla šele v fitness. Ja, ful je awkward prvič, ker ne veš sploh, kaj bi delal, ne veš, a bi delal celo telo, a bi noge delal in kako se dela počep. Ampak zdaj imamo YouTube, vse lahko vidiš na YouTubeu, zdaj, če ti je bed iti v fitness prvič, jaz predlagam, da mogoče po YouTubaš, če hočeš delati noge, rit, si pogledaj leg workout, če hočeš delati zgornji del, si pogledaš na back workout ali pa chest workout. Najprej je važno, da znaš, da imaš ta pravi gib, da imaš ta pravo pozo, torej to bi jaz rekla, da je najbolj pomembno. Tako da po YouTubi, vse je na YouTubu, doma zvadi in pol mogoče poje v fitness. Ali pa recimo jaz na začetku sem ful več delala na teh napravah, ki te v bistvu prisilijo v to pravilno držo. Torej, da je že naprava, da niso te proste uteži, ker s prostimi utežmi moraš imeti ful kontrolo nad svojim telesom in to bi recimo predlagala pol, ko si že malo ulaufan v to. Tako da mogoče na začetku boljš, da delaš na napravah. Nadi so že sličice na napravah, ti pokažejo, kako moraš delati, tako da ne vem, ne smete biti sram, ker realno te noben ne gleda v fitnessu in noben te ne bo obsojal, kvečjemu se jim bo zdelo kul, da daš nekaj nase in fulkrat ti kdo pomaga. Meni je ful kul, če mi kdo pomaga, pač ni mi beta, ne. Recimo, ko greš prvič v fitness, zdaj lahko povem ful frišno zgodbo, ker sem šla v nov fitness po enem letu. Tudi jaz imam tremo, čeprav sem hodila v fitness pred tem. Čisto nov fitness sem šla sama, pač nisem imela prijateljice ali pa karkoli. In ja, nisem vedela, kje so naprave. Ful je dobra taktika, da itak na začetku, greš v garderobe pa to pa vprašaš, ni panike, z veseljem ti povejo. Greš na stezo ali pa na ta Orbitrek in opazuješ. Jaz sem skozi opazovala, to je to bom šla pol. In sem si že v bistvu medtem, ko sem delala kardio, sem si delala plan, kam bom šla, malo sem si ogledala, tako brez da stojim pa gledam, kje je kaj, pa kao telovadim. Recimo ta fitness, ko jaz hodim, je ženski del posebej, pol je pa še mešani del, kar mi je bilo ful všeč, sploh za začetek. Ne vem, nekaj v glavi, ko pač ti je boljš biti med ženskami, ampak ja, res ni tako hodila v mešan fitness, pa tudi zdaj grem ta mešani del. Torej, ja, sčasoma bolj spoznaš fitness, vidiš naprave, pa tudi vidiš, kako kdo dela in dobiš neko idejo. Ful je lažje, ko enega vidiš, da nekaj dela in pol ti to ponoviš. To meni recimo ful pomaga. Pač zdaj je odvisno, kaj hočeš v fitnessu delati. Jaz dvigujem uteži, torej jaz delam na liftingu, torej da si oblikujem in večam mišice. Kardio delam samo 10 do 15 minut pred treningom. Jaz recimo delam noge in rit. Pol delam hrbet, pol delam prsne mišice, pa ramena. Biceps to ne delam posebej, ker imam kar strong biceps, zaradi mojega shitty joba. Moja najljubša hrana so testenine, paštika. V bistvu vse vrste testenin so mi všeč, tako da ja. In tudi dostikrat si jih privoščim. Meni se to ne zdi toliko nezdrava stvar. Enkrat do dvakrat na teden ziher jem testenine, 100%. Kar veliko porcijo. Moj najljubši prigrizek, koruzni tortilla chips, pol Snickers, bomboni, Haribo. Kaj meniš o Makeup Revolution? Makeup Revolution je cenovno ugoden. V bistvu nimam dosti stvari od njih. Tole imam, glih tu ga imam, ta concealer. Ful hvalijo, ampak ne vem. Mislim, jaz nimam nekega ekstra mnenja o tem, pač jaz ga itak mešam s tem, tako da trenutno imam to kombinacijo, ker pač sem tega kupila, ker sem ga hodila probati, v bistvu, ne vem, mislim, ja, te ful hvalijo, tudi senčke baje niso slabe. Jaz imam eno paleto in ja, ni slaba, ampak
ko primerjaš z boljšimi izdelki, se ti ne zdi baš nekaj, a ne? Ali spremljaš Jeffree Starja in ali imaš kaj od njega oziroma kaj si želiš? Ja, jaz njega spremljam skozi, tudi zdaj, ko je s tem Shaneom posnel to serijo. Jaz vem, da imam ful kvalitetne senčke in šminke, v bistvu to on dela, ampak ja, ful kvalitetne so, pa recimo njegova paleta, mislim, da okoli, ne vem, če je okoli 50 €, ampak imaš res ono kvaliteto senč, ko sam malo not pomočiš, pa je ful pigmentirano, pa tudi šminke so baje ful dobre. Jaz nimam nič od njega, zato ker sem si že, ne vem, 1 leto nazaj rekla, da končam s tem kupovanjem make-upa, imela bom te osnovne stvari, ki pač jih vem, da jih rabim, ki so sprobane in ne bom zapravljala ful casha za milijon make-upa, ker je toliko različnega make-upa, da lahko vsak dan nekaj novega kupim in pol tega ne uporabljam. Tako da sem rekla, da bom nehala zapravljati denar na make-upu, še vedno ga mogoče malo preveč, ampak zdaj sem se malo ustalila, da sem se umirila glede tega, da nimam toliko potrebe tudi po tem. Ampak ja, verjetno bi si enkrat rada kupila kaj. Mogoče glih od Shane Dawsona, ker pač jaz njega gledala od tistih dni, ko ima še te skeče in to. Ok, pol je bilo še par predlogov, oziroma ja, pač niso bila vprašanja. Poznam še kdaj svoje jedi, kaj ješ, recepti in tako dalje. Ja, bom. Zdaj se mi dosti stvari spreminja v življenju, oziroma moj urnik bo malo drugačen, tako da bom imela več cajta za to, več cajta za kuhanje, več cajta za delanje, snemanje receptov, jedi. Meni je to ful fajn delati, tako da bom več tega naredila. Lahko bi posnela svojo make-up kolekcijo, to je tudi ful requested, ful se opravičujem, ampak fora je, da jaz imam ful stvari doma in pol imam ta kovček, ki ga imam tu, imam pač to, kar imam. Ampak vam bom pokazala ta kovček, ki ga nosim za sabo, kaj imam. Nič posebnega, kot sem rekla, ne kupujem si preveč make-upa, imam to, kar rabim, kar vem, da uporabljam. Tako da ja, bom posnela, obljubim, sorry. To mi že ful cajta predlagate. Predlagam, da v kakšen vlog dodaš glasbo čez cel video. To mi je zanimivo, ker ponavadi folk moti, če daš glasbo čez cel video, ampak ja, mogoče pa res, bom videla, odvisno od videa. To je to to je verjetno zdaj ful dolg video, moški ga sigurno nisi poslušali, ker pač, ker ženske itak preveč govorimo. Hvala za vašo pozornost, upam, da sem odgovorila čim boljše na vsa vprašanja, lahko kdaj naredim posebej za kako temo videe. Predlagajte mi, vedno rada slišim vaše predloge, ker včasih sem kar malo v temi, ne vem, kaj bi delala. Tako da ja, followajte me na Instiču. To je to, užijte in čau. Missing someone